Spoštovane gledalke, cenjeni gledalci, lepo vas pozdravljamo, da je dober dan, dobri ljudje. Ali bo mladostnik našel pravi zgled za življenje po vrednotah tudi v šoli? Na ta in ostale vprašanja o mladosti, o odraščanju, o vrednotah bomo danes spregovorili s profesorico slovenščine in avtorico učbenika oziroma priročnika pod cvetočo češnjo ter še dveh drugih pedagoških knjig, Sprostitev v šoli in ustvarjalna pedagogika za tretje tisočletje, ter ilustratorko priročnika, akademsko slikarko, profesorico matematike, Anko Košmerl Hribar ter Heleno Alenko Bizjak. Lepo vaju pozdravljam v studiju. Tudi mi dve lepo pozdravljamo. Pozdravljava vse gledalce. Torej, danes bomo spregovorili o knjigi Učna ura pod cvetočo češnjo. Pa naj za začetek, tako, založbe Salve, naj za začetek preberem citat pisateljice, profesorice Berte Golob, ki se nahaja na zadnji strani tegale priročnika. In sicer pisateljica je zapisala: "Prebrala sem vašo podčešensko učno uro. Ogromno snovi, ogromno vašega znanja, ogromno duhovnosti. Hvala Bogu. Vidim, da gre za leposlovje, določeno za posamični srednješolski letnik. Krasno. Iz žive prakse." Torej, lepe besede pisateljice Berte Golob. Naj še omenim, da ste torej obe moji današnji sogovornici prejeli tudi nagrado leta 2000 Ljudje odprtih rok, torej priznanje Ministrstva za delo in družino. Pa mislim, da je prav, da počasi spregovorimo tudi o tem čudovitem priročniku. Torej, zakaj nosi vaša knjiga tak naslov, gospa Helena Alenka Bizjak? Učna ura pod cvetočo češnjo. Ja, zgodilo se je nekega marčnega dne, konec marca. Skozi okno je sijalo pomladno sonce. Na našem šolskem vrtu v Ljubljani Šiška so cvetele češnje. In učenci so začeli vzdihovati. Jaz sem pa že nameravala slovnico razlagati. In so še bolj gledali skozi okno, potem pa nekdo reče: "Kaj, če bi odšli na šolski vrt?" "No, pa pejmo," sem rekla, in smo odšli. Kaj, učna ura je pač nepredvidljiva. Ne? Se zgodi, kot se zgodi pomladni dan, kot se zgodi, da se zaljubiš. In potem smo sedli na šolske torbice in začela se je ura. Ne vem več, kaj smo pravzaprav delali tisto uro. Vsekakor, mislim celo, da je imela ena učenka referat. Mimo je celo prišel moj nekdanji profesor s fakultete in se nam nasmehnil in šel dalje. Na eni izmed torbic najbrž je videl, da je bilo napisano: "Ljubezen je večna, dokler traja." Pa smo še nekajkrat odšli na šolski vrt z drugimi razredi, ki so to slišali. A ne? In slovenščino so imeli nekoliko bolj radi. Ja, težave in delala marsikomu. Marsikomu danes, ja, tako. Potem pa vidimo tukaj, torej, gre za priročnik za vzgojo vrednot v šoli. Torej, podnaslov govori o vzgoji v šoli. Ali je v naši šoli premalo poudarka na vzgoji kot takšni? Gotovo. Vzgoja je precej zanemarjena, posebej v srednji šoli. A ne? In zato sem pravzaprav najbolje, da povem, koliko je pomembna vzgoja. Ko so vprašali filozofa Bernarda Russella, katere tri poklice bi on izpostavil kot najpomembnejše, je rekel: "Ja, zdravnika, učitelja in duhovnika." In bolj je vprašal: "Ja, ampak katerega od teh treh bi pa vi izbrali za najbolj pomembnega za človeka?" In je odgovoril, ne da bi pomislil: "Gotovo tistega, ki vzgaja, torej učitelja in vzgojitelja. Kajti on bo vzgojil tudi dobre zdravnike in dobre duhovnike." Odlično. Tako, ja.
Torej, zato je res vzgoja zelo pomembna in bi morala biti na prvem mestu, kot je govoril tudi naš Slomšek, a ne, začetnik naše šole. O tem bo več povedala Anka, ki je tako lepo ga narisala. A ne. In o tem so tudi gotovo razmišljajo tudi naši dijaki. Sej so nad obokom svoje v Škofijski gimnaziji, predno vstopiš v njihove prostore, je napisano, kaj vse oni menijo, da so vrednote. In to je optimizem, ljubezen, to v mavričnih barvah vse, upanje, odkritost, potrpežljivost, zaupanje, sreča, strpnost, solidarnost, mir, veselje, prijateljstvo, vera, srčnost, odpuščanje, iskrenost, gotovo bi lahko dodali še družina, ki jo vedno omenjajo na prvem mestu celo. Tako je. Še pred ljubeznijo je. Tako, da gotovo menijo, da so torej vzgoja za vrednote in to naše krščanske vrednote, ker drugih pač iz tega smo izrasli, a ne? To je osnova naše kulture, kot tudi pravi Slomšek in drugi, a ne? Zelo pomembno, da vedo. Da. In zato je toliko pravzaprav poudarka pri vsej moji knjigi prav na vrednotah, tudi skozi učno snov. Torej, da se preko učne snovi naučijo vrednot, spoznavajo vrednote in jih ponotranjijo. In jih ponotranjijo, ja. Ker bomo kasneje povedali, potem pa še nekaj. Celo Delorsova komisija za učenje za tretje tisočletje je leta 2000 poudarila 4 stebri dobrega učenja. In sicer prvi steber je učenje za znanje, kar je itak podarka na naši šoli, ne? Je tudi prav. Druga je učenje za poklic za delo. Tretja je učenje za delovanje, za bivanje v skupnosti. In četrta, učenje za bivanje samim seboj. Ta dva zadnja stebra sta zelo zanemarjena. Zelo. Posebej zadnji. Z samim seboj danes pri vsej tej kopici tehnoloških igračk, ki jih imamo, dosti krat pozabimo. Ne? Kako se znajti pa v tišini? Zato sem jaz poskušala tudi s tišino, pa z glasbo, pa z meditacijo. Ker bomo govorili več kasneje. Tako, ne? Tako, ja. Hvala lepa, gospa Alenka Bizjak. Torej, gospa Anka Košmer-Hribar, vi pa ste kriva za to prečudovito naslovnico na prvi strani, je tako? Torej, mavrična je in spodbudna. Bi jo lepo prosim lahko razložili še malce poglobje, to motiviko? Lepa misel za šolami je to, kar imajo Židje v svojih šolah, namreč, da profesor pove eno temo, nekaj stavkov in potem učenci po dva in dva se obrneta drug drugemu in najprej eden od učencev pove to, kar je povedal profesor, ampak to poveže s svojimi izkušnjami, s svojim znanjem, s svojim mnenjem. Tako da se navadi otrok, učenec, študent ponotranjiti to, kar je zvedel, povezati s temi vsebinami, ki jih on že ima. In da se navadi o tem tudi govoriti. Drugi dijak, recimo, če se pogovarjamo o srednji šoli, med tem posluša, da se navadijo in navadimo tudi poslušati, ne padati v besedo. In potem, ko prvi pove vse to, torej učiteljevo temo in tudi svoje mnenje, potem pa drugi pove. In tako ti že navadiš se govoriti, navadiš se povezovati znanje s temi svojimi izkušnjami, ki jih imaš. In potem pa povejo še en skupni povzetek, se pravi, na koncu lepo profesorica pove in zve še vse to, kaj so otroci na osnovi te teme pač ugotovili, ne? In navadiš se govoriti, poslušati, povezovati. In mislim, da tak način šole vzgaja potem samozavestne, zgovorne in razmišljajoče ljudi. In to se mi zdi zelo lepa tema. Mislim, zelo lepa misel za naše šole. Kaj pa tele barve vse, ki vidimo? Ja,
recimo, Bog je ljubezen, ne, ki je vse to ustvaril, in mislim, da je, kot je rekel Grozde, da je sonce, da je Evharistija sonce našega življenja. Ne. To se pravi ena toplina, ena modrost in seveda, kako bi rekla, ena lepota življenja v vseh otenkih. Ne. Naj bo prisotna v vseh teh vsakodnevnih šolskih predavanjih in v vsakem trenutku. In Maurica. Ne? Ja. In Maurica. Tako. Torej, če se še vrnemo malce nazaj k podnaslovu, piše tudi, da je šolski esej kot ogledalo vrednot. Zdaj, šolski esej je ena takšna stvar, ki se naši dijaki ponovadi zelo bojijo, vsi imajo kar težave s tem, pa zakaj to povezujete potem tudi s prostitvijo in meditacijo? Kako povezati šolski esej s tem? Žal sem na nekem seminarju slišala, so povedale tudi moje kolegice, da je slovenski jezik, odkar je šolski esej kot torej glavni, ki od tehta ocenu iz slovenskega jezika na maturi, a ne, da je to bav-bav tako rekoč za mnoge, ki so bolj naravoslovno, matematično in drugače usmerjeni, niso nadarjeni, ne. Besedno, kot jaz nisem bila za matematiko. Moja kolegica, ki je zraven sedela, je zelo glasen v te osmeri, jaz pa ne. In tako so si pa pomagali druga drugi, malo prepisovali, malo to. In je šlo, ne. Ampak je res, da so celo nekateri ne marajo slovenščine. Celo zasovražili so slovenski jezik, zato in to sem bila zelo žalostna. In zato sem skušala esej tudi ki je pravzaprav, po mojem, mi smo to delali na fakulteti. Stvar fakultete slovistike. Ne? Tisti pravi esej, koji ga zahtevajo v šoli in celo točkujejo, kot da je to matematika. Ne? Torej, prej je bil samo na fakulteti dejansko, ga ni bilo niti v... Ko sem jaz študirala in še kasneje najbrž študija, ne? Ni bilo v srednji šoli tega. Ne? Ampak so bile pač naslovi, ki so bili tudi lahko zahtevni, ne pa tako, da bi potem to točkoval, ali je to res esej ali ni in kako in ga sestavljen in tako naprej. A ne, in kakšne misli so not, ali niso, ali so, ali kaj jaz vem. Tako da so zelo uokvirjeni dijaki. Ne, v tem. To mora biti sproščeno napisano. Ne. To mora biti iz srca, ne samo iz glave. No, in zato sem uvedla pravzaprav poskušala z meditacijo in sprostitvijo. Tako, da smo najprej prvih 5 minut mojega pouka poslušali sproščujočo glasbo, kakšno klasiko v glavnem, Vivaldi ali kaj podobnega, ki mi bi všeč, no, in še druge. Potem sem dodala k temu še nekaj pozitivnih misli, da smo zraven, ne, danes je čudovit dan, ne, hvala stvarniku za to čudoviti dan, vsem bom stotno uspešen, ne, če so pisali naslednjo uro kontrolno nalogo. In vse mi bo šlo, dobre volje sem, ne, rad imam vse naokoli sebe in podobno. Ne. No, to so radi poslušali in če sem kdaj pozabila kasetnik, ne, so takoj dvigni roko, dajte mi ključ od kabineta, gremo po vaš kasetnik. Ne. To je bilo možno tako, zato ker je bilo, so bili polni razredi takrat, dokaj ni bila še tudi v gimnaziji, še prej pa železniška srednja, v 35 noter fantov in to je bilo res težko potem. Ne. No, ampak s tem so se pa že v drugem letniku navadili, da je bila kar zbranost in disciplina. Samo da je bilo teh prvih 5 minut njihovih, tako rekoč. No in to sem potem vnesla tudi kot esej, ko so se začele matura in to, ne, za, da smo poskušali torej meditirati, se sproščati in sem imela celo vajo, ki so imeli zelo radi, srečanje z notranjim, z duhovnim notranjim učiteljem. Tako pa je to izgledalo? Tukaj pa najbolje, torej, da so pač imeli mogoče časa 10, pa tudi 15 minut, če je bila naslednja ura šolska naloga ali pa naslednji dan. In so s pomočjo glasbe, z zaprtimi očmi, po mavričnem spektru, šli v svojo notranjo naravo, v svojo dušo, tako rekoč, ne, in videli, mladostnik je zelo odprt in vidi vse v živih barvah, kot jih je Anka narisala, a ne, po na notranji naravi so srečali rastlino,
tudi živalcev in na koncu še svojega notranjega učitelja. Lahko je bil to stric, lahko je bila pokojna stara mama, star oče, lahko je bil tudi kakšen prijatelj ali pa tudi kakšen svetnik. To. In dva, jaz nisem nikoli omenila, kdo, kaj, a ne. Dva sta videla tudi našega Gospoda Jezusa Kristusa. In eden mi je celo narisal potem tudi, kako ga je videl. Uh-huh. In imam to v knjigi po neki risbi, ki se mi zdela najboljša. In to sem dala tudi v knjigo. Uh-huh. To in zanimivo, da je bil to ta dijak muslimanskih staršev. Živel pa v Sloveniji. Živeli pa v Sloveniji. Rodil se je tudi v Sloveniji. Ja. Uh-huh. Torej, mislim, da je to tukaj nekje. Bomo potem ja, tudi na tako, takole, ja, bomo še ja, pokazali eno ja, fotografijo. Ja, še takole. Uh-huh. In je prav začutil ta... Torej, začutil ga je in ja, celo kot govoril z njim in na koncu mu je za spomin pustil, naj sledi učiteljici, potem pa tudi svojemu notranjemu učitelju. Uh-huh. Mu je bilo povedano, na koncu mu je za spomin pustil rumeni tulipan. Kako lepo. To je zanimivo, da, da dejansko mladi se toliko odprejo, da, da se toliko, da jih s to metodo toliko pritegnete. Uh-huh. Ja, res je. To sem videla, da so si pomagali tudi pri maturi potem, ko so imeli pač mnogi tremo, a ne? Uh-huh. Eno manologo imam tudi tukaj, da ne učenke, kako je bila prej vedno, se je tresla pred kakšno nalogo ali pred izpiti kozajc. No, zjutraj pa naredila to vajo, ki sem jih jaz učila in sem jih dala tudi glasbo, če so želeli. Ne? Uh-huh. Se sprostila in mama se je čudila, da je tako pogumna šla na, takrat je bil še na železniški šoli, zaključni izpit. Ne? Ja, uh-huh. Tukaj. Ja, to. Mladi so zelo odprti. Oni se sprašujejo, takrat postane, tudi ostaja, nastaja osebnost iz njih, ker jim ni vseeno, se vpraša, kdo sem pravzaprav uh-huh, jaz. Ne? Odkot prihajam? Niso samo moji starši. A ne? In pravzaprav, kam grem? Uh-huh. Kakšen je smisel mojega življenja in bivanja? Uh-huh. Vsega tega, kar počnem. A ne? No, in na ta vprašanja pač skušam sva skušali odgovoriti tudi s to knjigo. S to knjigo, torej, ki je namenjena tako, tako staršem kot učiteljem. In pa dijakom. Tudi dijakom. Tudi dijakom uh-huh, za maturo in bo zelo pomagala, uh-huh, če si bodo želeli jo prebrati. Ne? Da je lažje in uspešnejše upravljajo. Tako. Tako. Ja, ja. Ker je tudi glasba tukaj, ne? To uh-huh, sem skoraj pozabila povedati. Uh-huh. Te dve oznaki, lahko na računalnik najdete glasbo. Uh-huh. Prvo za sproščanje, prvih 5 minut, drugo pa srečanje z notranjim učiteljem celoti. Uh-huh. Ja, ki jo je moj pokojni sin skladatelj Mihael Paš napisal oziroma komponiral. Tako. Aha. No, na tej točki predlagam, da si pogledamo, kako takšna kratka meditacija srečanja z notranjim učiteljem izgleda. Našli smo dva dijaka in lepo prosim, da si to pogledamo. Srečanje z notranjim učiteljem. Udobno sedite. Zravnajte hrbet in glavo. Noge so druga ob drugi z majhnim razmakom. Nekajkrat globoko vdihnite in sproščeno izdihnite. Vdihujete energijo, ki vas poživlja. Izdihujete vse, kar vas teži ali vznemirja. Zdaj greste po mavričnih barvah štetjem od 7 do 1 v globi alfa nivo zavesti. Boste spoznavali bogatstvo svoje notranje biti.
utihnite število 7 in z izdihom se na zamišljenem zaslonu za čelom pojavi rdeča barva. Vdihnite število 6. Z izdihom se na zaslonu pojavi oranžna barva. Sprostili ste svoje fizično telo. Torej, gospa Anka Košmrl Hribar, vi ste tukaj v tej knjigi narisali enega prečudovito nasmejanega Antona Martina Slomška. A ne? Tako. No, kako pa, kaj pa vi menite vzgoj v naši šoli, tudi na podlagi te prelepe slike? Zelo spodbudni in inspirativni so mi citati blaženega Antona Martina Slomška. Sveta vera, bodi vam luč, materin jezik pa ključ, da zveličavne narodove omike. Potem, da je treba, da bi šola vzgajala ne samo za časno življenje, ampak tudi za večno življenje. In on je s svojimi nedeljskimi šolami postavil temelj našemu slovenskemu šolstvu. In njegove misli so tako, kako bi rekla, spodbudne in recimo šola, cerkev in pa očetova hiša se morajo za roke držati. Kar se otrok od matere in očeta nauči, mora šola nadaljevati in cerkev dovršiti. Te njegove misli res spodbujajo vzgojo otroka, od družine do šole in potem tudi za večno življenje. To mi je taka lepa misel, lepa popotnica za naše bivanje, da se mi zdi, da človek, ki tako lepe stvari odkrije in daje narodu, da njegova lepota sije, njegovo poslanstvo sije, zato sem narisala tako lepega in osrečujočega, no, da on že svojim pogledom navdihuje in že on že vidi to, kako te vrednote prihajajo v šolo. Torej, danes vemo, šolski sistem je kar v krizi, otroci so veliko depresivni, so veliko, zelo pogrešajo morda prav ta nasmeh, ne? Ja. Recimo Korinčanom, Filipljanom 4:4, veselite se, ja. Nič ne skrbite. Ne? Mhm. To se pravi, to so svetopisanske citati, ki bi lahko otroku pomagali dosti lepše skozi šolo jet, se naučiti tega, kar rabiš za življenje, za poklic, če bi bila šola prepletena s temi, z Božjo besedo, s citati. Ne? Mhm. To bi, tako kot je tudi on ves čas poudaril sveto pismo in duhovne vrednote, to bi potem olajšal in tak človek bi res bil, kako bi rekla, ena samostojna oseba, ki lahko potem tudi odgovorno živi naprej svoje in, življenje. Tako je. In Slovenci moramo biti tukaj zelo zadovoljni, ker imamo takšen lep zgled. Ja, ni vsakemu narodu dano imeti takšnega vzornika. Ja, pa prav na področju vzgoje, ki je tako pomembna. Ne? Ja. Recimo, še to, svet se po samih šolah ne poboljša, ako starši doma ne položijo temelja. Se pravi, šole imajo veliko poslanstvo pri izboljšanju našega življenja, ampak za starše pa še toliko bolj, da položijo svoj temelj. Ne? Mm-hmm. To se pravi podarek na družini in na vzgoji, ne? Na šolah. Iz družine pa vse izhaja. Ne? Ravno zato tudi je ta priročnik zelo dober tudi za starše. Ja. Da vejo tudi v kakšno šolo potem želijo, kaj hočejo svojega otroka, ne? Kdo da ga uči in kako ga uči. Torej, zadnja tretjina knjige, gospa Helena Alenka Bizjak, zadnja tretjina knjige nosi naslov nekaj primerov duhovnega ozaveščanja ob učni snovi. Kaj ste pa tukaj poudarili kot vzgojni moment? Izpostavila sem 3 predmete. Uh-huh. Materni slovenski jezik, v glavnem književnost. No, imam tudi eno poglavje o sproščanju in sicer diskusija, o kateri smo prej govorili. Uh-huh. To tudi.
bi bilo dobro, da, ampak zdaj ni časa, da bi se tukaj skratka v diskusijo so oni vodili in zbrali so temo, ali obstaja Bog ali ne. Povedala sem, kako se vodi, a ne, zapisnik je tudi bil in na koncu so ugotovili ja, drugi ne, ampak na koncu so pa le ugotovili, da Bog gotovo obstaja, da je pa vprašanje, v kakšni meri mi obstajamo. Torej, lastni obstoj so postavili pod vprašaj, ja, ampak da ja. Bog obstaja. Tako. In to so bili pretežno, so bili to verni dijaki ali, ali mešano? Mešano. Mešano. Ja. Eni so bili, ne, skoraj res je, da je posebej po mestu mogoče samo ena četrtina, ki kaj ve o Svetem pismu, mm-hmm. ki kaj ve o, o naših krščanskih vrednotah, a ne? Mm-hmm. Drugim se pa nekako samo malo sanja. Ne? Mm-hmm. Tako, ampak na koncu so torej večina ne, ugotovili, da se morajo tudi oni izobraziti v tem smislu, zato da bodo bolj obstajali, več vedeli. Ne? To je ta mm-hmm. modrost. No, in zato sem torej, izpostavila torej, tukaj sporočanje. Potem pa v glavnem književnost. Ne? Kako od brižinskih spomenikov preko Priširna, Trubarja, Priširna, Cankarja, do Gregorja Strniše, a ne, poudarjamo lahko skozi učno snov vrednote, ki smo jih našteli, ki so jih dijaki našteli, torej iz recimo Škofijske gimnazije, ko smo mm-hmm. prej povedali, ali pa vrednote tudi desetih božjih zapovedi, a ne, skozi te vse tri predmete. Jaz sem seveda slovenski jezik, matematiko je prispevala Anka, umetnostno vzgojo, pa profesorica, ki je učila likovno vzgojo, pa tudi moj sin glasbo, a ne, ki je študiral glasbo. No, in kako se tudi povezujejo, vsi trije predmeti sem, smo recimo našli, Anka bo lahko povedala, pri Zlatem rezu, ne, matematika, imamo tudi slovenščini, ovrba Zlati rez, matematiki je dokazan Zlati rez, zdaj bo Anka povedala kaj več o tem, in v umetnosti je recimo tiste slike, kjer je Zlati rez so resnično imenitne, umetniške, navdihujoče. Ne. No, rada bi pa se to povedala, da žal, ne, dve tretjini razreda ali pa tudi več, ko govorimo o Trubarju, lahko vse vedo, se naučijo na pamet vse, kje je Trubar bil, kam je šel, kako je bežal in tako naprej. Ko jih pa vprašaš, kaj pa ti meniš, kaj je katekizem, pa v glavnem ne vedo povedati, kaj bi bil katekizem. Prva slovenska knjiga, abecednik žen, ampak katekizem jim pa ni čist jasno. Ne. Ja, nekaj cerkvenega, nekaj verskega, ampak to je za eno gimnazijo resnično premalo. Potem pri Preširnu, ne, v glavnem se ustavljajo pri uvodu, pri krstu zelo malo in tudi če jih vprašaš, kaj pa krsta, ne, pa tudi večina ne bo vedela povedati, se bojo rekli, neko oblivanje z vodo, neko bred, nekaj takšnega. Mislim, da smo res, jel pa recimo tudi Cankar, Sveto obhajilo, sem jaz učiteljica vprašala, kaj pa je to Sveto obhajilo, smo to črtico brali. Je rekla, ti bom povedala jutri. In nikoli ni bila, vedno je bil jutri, nikoli ni prišel tisti danes. Tako, da ta je pa celo izvržena iz beril za osnovno šolo. Sveto obhajilo ni več v berilu, kot je bilo še v času socializma, ko sem jaz bila. Ne? Ja. Tako, da je to nujno, a ne, in da o tem, kaj več vedo, in ne bom rekla, da mora biti verok v šoli, ampak verska vzgoja pa vsekakor, ker smo edina država v Evropi, kjer je prepovedan zakonom verski pouk. Ne? No, vse na koncu bom povedala, da smo nekateri bili celo preganjani zaradi tega. Čeprav je Sveto pismo tudi v učnem načrtu. Ampak tako kratko in mimo grede, da, da se ja, je 3 do 5 ur je ne, za gimnazijo. Zdaj druge mogoče manj. Ja. Lahko samo to povedala, ko sem hodila z nučko iskat, sem, ko sem čakala, sem risala angelčke in potem so otroci prihajali in so rekli, da babi, daj še meni tega angelčka in sem jih dala. In potem je prišla vzgojiteljica naslednjič in je rekla, ne smete dajati angelčkov otrokom, ker je prepovedan verski pouk. Ja. A strahce
pa te take buče, pa ja, to pa ja, lahko delajo. Pa čarovnice. Pa čarovnice, ja. To pa lahko. A res? Ja, to je bilo eno leto nazaj. Torej, pretežno to, ta poudarek na krščanstvu, ne, na nas, katoličanih, na kristjanih, je ta negativna nota, pa nas veliko krat imajo nas za tiste, ki smo pristranski in mi, da sodimo. Ne. Se pa pozablja, koliko pa je dejansko tukaj spodaj eni drugi stvari, nekaj smo že govorili, torej, dijaki danes zelo malo vedo o krščanski veri. Zelo ne. Malo, ja. In to je nekako ta poprečno se vidi, ne, če se pogleda. In kaj storiti na tem področju? Morda ravno tale učni priročnik, ne, bi tudi, lahko ja, pomagal. Odpira pot k temu, a ne, pot, kar je nujno za enega srednješolca, uh-huh. da ve, da je naša Evropa pravzaprav izrasla iz grško-krščanske židovske kulture. Tako. Ne, in predvsem krščanske. In temelji so položeni in se jih je treba naučiti spoštovati tako, tako tradicijo kot korenine, lastne korenine. Ne? Tako kot je rekel Slomšek. Če korenin nimaš, potem si izkoreninjen, iščeš zaman, kdo si, kam greš, odkot prihajaš, kar se sprašujejo naši dijaki. A ne? Zato tudi predlagam, da tukaj sedaj, torej, ker najdemo tudi v poglavju o Prešernu tudi pesem njegovo, pa bi predlagala, da eden izmed dijakov jo prebere. Ja, ta pesmica je nastala, mislim, ni zelo malo znana, ker jo je Preširen povedal tako v eni veseli družbi. Uh-huh. Zapomnil si je en oficir, ki je prišel potem iz Meksike nazaj in jo je zapisal v eni reviji. Moj brat je našel iz prejšnjega stoletja, je bila zapisana. Ja. Kakor je Marskej našel, tudi slovenskega kralja Matjaža je našel. No, to o tem mogoče drugič, a ne. Zato, ker je hecna pesmica, ne, pa da ne bojo misli, da je Preširen bil samo zelo, zelo resen in seveda je bil zelo zaljubljen, to je gotovo in je ljubezen prva njegova tema do domovine, do dekleta. Ampak je bil, znal biti tudi duhovit, znal se nasmejati. Pa ne jo pobere. Ne. Mm-hmm. To je bilo dijakom vedno všeč. Mm-hmm. Kar je telo brez glave, kar je miza brez nog, kar je vojska brez slave, kar je soček brez dog. Kar je čevljar brez podplatov, kar je lonec brez dna, kar je sultan brez dukatov, je ženska brez moža. Gospa Anka Košmrl Hribar, v knjigi je tudi poglavje o matematiki, torej vi ste profesorica matematike. Ali se da pri tako eksaktnem predmetu tudi duhovno ozaveščati? Vemo, matematika je zelo jasna, ena plus ena je dva. Kakšna pa je ta duhovna nota? Mene zelo navdihujajo posamezna poglavja iz matematike, kjer vidim, vhod, vstop v transcendenco, vstop, prestop iz tega materialnega, omejenega časa in prostora, ki nam je na razpolago. Recimo, v prvem letniku koordinatni sistem. Nekje si izberemo izhodišče, kaj je to? In recimo, Sveto pismo pravi, na začetku je bila beseda in beseda je bila Bog. To se pravi, za nas, kristjane, je to koordinatni začetek. Za nekoga je lahko koordinatni začetek zdravje, za nekoga hiša, za nekoga karijera. Važno je, kaj si ti postaviš kot koordinatni začetek. Kot izhodišče, iz katerega lahko naprej živiš, deluješ, čustvuješ in tako naprej. V drugem letniku je poglavje o vektorjih. In sicer, enodimenzionalen vektor na premici meri in primerja razne količine. Dvodimenzionalni vektor je ravnina. In vse, kar se dogaja na ravnini, geometrija in tako naprej. Trodimenzionalni vektor, trodimenzionalni prostor je ta prostor, v katerem živimo, dihamo, smo. Četrta dimenzija je mogoče čas. To še ni dokončno ugotovljeno. Ampak prostoru večdimenzionalnih vektorskih je 100 tisoč. In tukaj mi pride na misel Božja beseda, oko ni videlo in uho ni slišalo, kar je Bog pripravil njim, ki ga ljubijo. Z vsako ljubeznjo ena se neka nova dimenzija odpre. Z vsakim spoznanjem je naš prostor, v katerem živimo, naše spoznanje 100 tisoč dimenzionalen. In tukaj Bog nas vedno z nekimi presenečeni, z nekimi srečani, z nekimi občutki, z nekimi spoznanji bogati. Mogoče so to te
dimenzije. Potem naslednja stvar, tretji letnik, limite in pojem neskončnosti. Kaj je to? To bi se zdaj že dijaki držali za glave. To je, recimo, Bog je ustvaril nebo in zemljo in neskončne dimenzije, ne vemo, kje je konec teh prostorov, teh zvezd, pa to je, pravijo, da, ko sem bila enkrat na knjižnem sejmu v Beogradu, ker sem delala na didaktičnem kompletu celostne estetske vzgoje, je en mlad fizik rekel, da ko pogledaš v nebo, on se ukvarja z astronomijo, ti mogoče vidiš gor obraz, vidiš, kako si mejhen omejen, ampak tam noter, ko pogledaš zvezde, je ta žarek 3 milijone let šel iz tiste zvezde. Se pravi, če pogledaš v nebo, si prestopil ta svoj čas in si vstopil v neznanke, v neskončnosti, ki jih ne moreš razumeti. Ampak Bog je pa nam pripravil nebesa, kjer bomo večno veseli in se lepo imeli. Ne? Ta neskončnost je nekaj zelo zame provokativnega. Ne? Naenkrat tiste spone materialnosti popustijo in ti zaplavaš. Potem četrti letnik, recimo, eno od poglavij zaporedja in ena od tem je tudi zlati rez. Ne? In recimo, da ne bom predolga, ne, zlati rez je pač eno sorazmerje v neki celoti. Recimo v sliki je lahko podarek v sredini, ampak če je podarek slike v sredini, je ta slika statična. Statična stoji in inač. Ni gibanja, ni življenja. Medtem, ko če je nek podarek v zlatem rezu, je to tisto sorazmerje, ki pa v tebi vzbuja neko gibanje, vprašanja, neko dogajanje. Občutenje. Ja. To se pravi prav zlati rez in to je približno 1:1,6. No in med drugim je tudi naše človeško telo narejeno tako, da je srce ravno v zlatem rezu in po višini, to se pravi do srca je večji del, 1,6 približno, proti 1 in tudi po širini. In Bog je ljubezen, je ena Božja beseda, ki govori o tem, če je srce, če je Bog v tvojem srcu in če je Bog ljubezen, potem se začne to pravo življenje, se začnejo povezave, se začne sreča, veselje in nebesa na zadnje. Kako pa to svojo akademsko, slikarsko sfero povezujete z matematiko? Ena je tako prosta, svobodna, druga pa tako eksaktna, ne? Mi se zdi, da je matematika ena taka neverjetna struktura prostora, ki jo moraš nečem napovanti. Veliko matematikov je glasbenikov. Oni čutijo to prostor, kako je vse, kako bi rekla, koliko je njih povezal, ena taka struktura, ampak mora imeti srce in srce je pa in glasba, in literatura. Tako da mislim, da marsikdo napolni ta prostor, ki ga z matematiko zaslutaš, napolni z neko srčno dejavnostjo. In vi ste se našli? Jaz sem se slikarstvo. Ja. To že od nekdaj? Ali? Ja, ko sem bila v četrtem letniku, nisem vedela, bi se odločila za matematiko, ker sem si izbrala maturitetno nalogo iz matematike, ali bi se odločila za slikarstvo. In potem je en gospod Čobal, ga pozdravljam, sem že zelo star, rekel, kaj če bi se oboje opisala. In jaz sem se opisala v obe fakulteti. Potem sem pa imela v prvem letniku profesor Bernika in je hotel, da smo skozi tam. In jaz nisem mogla čisto tisto leto nič v zvezi z matematiko narediti. In potem sem prvi letnik zaključila celo matematiko s diplomo, naredila in potem se vrnila dokončati to akademijo do konca. In to je to. Zakaj je bilo to potrebno, ne vem, ampak mi je zadovoljstvo. Za gospodova pota so bila takšna in sedaj vidite, pa se dogaja. Ne? Tako, ja. Torej, avtorica priročnika Učna ura pod svetočo češnjo, gospa Helena Alenka Bizjak, torej, končujete s poglavjem Nova šola v novem tisočletju s poudarkom na domoljubju. Domovina, domoljubje, naša ljuba Slovenija. Tako. To je sigurno tema, brez katere ta učbenik ne je bil takšen, kot je, a ne? Torej, je premalo domovinske zavesti v naši šoli danes? Gotovo je. Se mi zdi celo, da je domoljubje na nek način izgnano iz šol. In ta identiteta, zavesta, ne, da si pripadnik nekega naroda, kdo si pravzaprav, ne,
To je zelo pomembno. Ne? Uh-huh. In ne vem, zakaj se to tako dogaja, ampak lahko skozi učno snov zelo poudarimo tudi domoljubje, saj so vendar vsi naši znani pesniki, pisatelji, pisali domoljubne pesmi. Medtem, ko se v tem modernem času dogaja, da domoljubnih pesmi skoraj ni. Ne? Lirika, recimo. Ne? Edino Tone Kuntner, ne, ki je napisal zbirko pomladi osamosvojitve, ne, naši. To drugače pa ni. Ne. Še ne najde, ne? To je zanimivo, kako je to najdejo. Sedaj čisto... Ja, to je tudi, mislim, tudi nekje torej šolski sistem takšen, uh-huh. ker recimo primer, da v četrtem letniku pri zgodovini imajo, govorijo o slovenski osamosvojitvi šele zadnje dve ure. Oziroma junija, ko je že konec, tako samo dve ure. Medtem ko pariški komuni pa 4 ure v tretjem letniku največ. Ja. No, tako, da je to zgleda... Torej, tisto so že tako malce na počitnicah, pa sploh več ne slišijo in potem jih pošljamo v svet tako, brez kakršnega koli znanja. Skoraj nič ne vedo. In če doma ne izvejo ničesar? Ne, doma pa tudi ne, ne. Ja. Ker je takrat še ni bilo osamosvojitve, ne, pa kaj mogoče povedo, kakšne stare mame, kaj o drugi svetovni vojni ali kaj takega. Ampak o tem, da smo res Slovenci en junaški narod, uh-huh. ki smo se recimo zelo hitro osamosvojili, prav na en čudežen način. Ne. Uh-huh. Ja, in tudi z prisebnostjo, pogumom, nihče ni bežal, čeprav so v Avstriji že tam pripravljali, ne vem, kakšne begunske centre. Vsi smo ostali, kar bo pa bo. Eni smo večinoma, tisti, ki ne znamo se boriti, posebej pa ženske, smo molili. Mm-hmm. A ne? Se spomnim, da je bilo celo na radiju vsake ne 3-krat na dan, kdor ne zna moliti, pa naj pozitivno razmišlja, naj meditira, je bilo rečeno za domovino. Mm-hmm. Ne? In to je cela Slovenija. Ne? Resnično smo bili takrat en enotni, ne? Kako bi rekel, ni bilo tega enoumja, kot se je prej in potem začelo pojavljati. In zato sem jaz si prezanka je narisala Slovenijo, tako se je kokoška, ne? Kot eno zeleno kokoško tukaj in slo je srček tukaj, itak vemo, kaj pomeni ljubezen, ne? Rada bi povedala, da imamo tudi mi junaško zgodovino, da se po najnovejših raziskavah, tudi doktor kemije je napisal knjigo pred nekaj leti, ni dolgo tega, Izvor Slovencev in drugih Evropejcev, ker je dokazal po DNK rodoslovju, po kosteh in sploh po raziskavah naših ljudi in genov, da se nikoli nismo selili mi v 6. oziroma prihajali iz Zakarpatja v 6. stoletju. Ampak da smo bili več ali manj staroselci tukaj. In smo staroselci, saj Stanislav Škrabet pravi, ki je bil res priznan jezikoslovec, da je slovenščina eden najlepših in tudi najstarejših jezikov. Imamo edini v knjižnem jeziku, ne, dvojino, kakor je tudi izumrli sanskrti jezik, ne, jeziki. In pa še druge stvari, ki kažejo na to. Ne. Mm-hmm. Potem imamo ustoličevanje. Ne. Res nismo imeli svojih kraljev, imeli smo pa kneze. In to, da je torej ustoličevanje, da je kmet bil tisti, ki je ustoličil kneza, ki pa ni bil vedno, ki so ga samo knezi izbrali, ampak tudi v vaški, torej župani. Ne. Mm-hmm. In da je to zelo, zelo staro, še celo pred Kristusom, a ne, to ustoličevanje, ne, in tako naprej. Torej so to stvari, ki se zdaj pri najnovejših raziskavah dajo dokazati, ne. In da je torej ta demokratična nota ustoličevanje nekako prišla tudi v ameriško ustavo, ne, ja, škofu iz 16. stoletja, ki je to raziskoval in
In potem po nekem Francozu iz 17. stoletja, ki je to zapisal, in potem je pa tudi torej ameriški predsednik prvi. Ne, res? Ja, je to prebral in je to si celo počrtal in je nekako upošteval pri torej, ameriški, prvi zapisu ameriške ustave. Tako da smo lahko ponosni na našo zgodovino, da imamo svojega kralja Matjaža, da smo staroselci in da smo torej pravzaprav narod, ki je obstal kljub svoji majhnosti. Nekoč, samo 2 milijona nas je. Ja. Nekoč je bil pa tudi prostorsko veliko večji. A tudi? Ja, petkrat večji, kot je danes naša kokoška, ki bo pa še nosila zlata jajca. Vsi verjamemo, zaradi ljudi, ki še vedno imajo tako veliko tako. Srce, kot tudi obe dve moji gosti danes tukaj, ki jim je mar za Slovenijo, za Slovence, predvsem pa za mlade, kajti z mladimi imamo prihodnost. Brez mladih tako. Ni prihodnosti, zato gotovo, je potrebno. To je zelo tako, pomembno. Ja. No, pa še o domoljubju bi povedala to, da je eden mojih dijakov, ko sem prinesla, pokazala torej plečnikov, veliko sliko plečnikov parlamenta, ki naj bi bil na gradu. No, pa jim je bilo to tako všeč, da je, torej, so si to zapomnili in eden izmed njih je potem doštudiral teologijo, postal duhovnik in postal celo vojaški kurat in je napisal himno vojaških kuratov, ki jo imamo tudi tukaj. In jo bo prebral tudi eden izmed dijakov, tako. Ja, bomo prisluhnili. Torej, besedilo himne. Moja dežela, vsa veličastna, z morjem, gorami kiti se. Oj ti, prelepi raj pod Triglavom, polja, vetrovi, Teslavi. Zvesta Bogu in domovini src slovenskih je zavest, z vero raste najljubezen v nederih vasi in mest. Narod slovenski, dober in strajen, že stoletja tu živi. Src odprtih, lic nasmejanih, rod plemenitih je ljudi. Zvesta Bogu in domovini src slovenskih je zavest, z vero raste najljubezen v nederih vasi in mest. Sveta preteklost, res starodavna, kamnu knježjem sveti se, od plamenov do države, Krišna tudi niščem sveti se. Zvesta Bogu in domovini src slovenskih je zavest, z vero raste najljubezen v nederih vasi in mest. Vse oblasti, različna cesarstva, niso dežela strlite, v srcu kot biser predragoceni, čuva in ljubi narode. Zvesta Bogu in domovini src slovenskih je zavest, z vero raste najljubezen v nederih vasi in mest. Sveta in lepa mati Slovenija, mi vojaki tvoji smo. Svoje srce smo ti darovali, posvetili te s krvijo. Zvesta Bogu in domovini src slovenskih je zavest, z vero raste najljubezen v nederih vasi in mest. Mati Brezjanska, priprošnica, varuj naš slovenski kraj, vpeti v skrivnosti rožnega venca, vsi smo na poti k tebi v raj. Zvesta Bogu in domovini src slovenskih je zavest, z vero raste najljubezen v nederih vasi in mest. Torej, govorili smo o domovini, o domovinski zavesti, o himni. Tukaj na zadnji strani tega priročnika je pa ena zanimiva slika. Torej, avtorica, kot smo že prej povedali, je gospa Anka Košmerl-Hribar, akademska slikarka. Vi pa vas lepo prosim, gospa Helena, kaj pa pomeni ta slikica? Kaj vidimo na njej? Kaj prikazuje? Torej, to naj bi bila jaz, menda Anka, ali ja, ne? Ja. Lepo se očeš na cvetoče. Rasjeti grejo tako lepo. Ja. Tako, ja, v vetru plapolajo, ali ne? No, to so pa dijaki in tukaj je tudi ena šolska torbica, ne? Niso vsi sedeli na torbicah in na kateri je bilo to napisano, ljubezen je večna, dokler traja. To so pač te dijaške ljubezni, ne? Ki hitro so in minejo tudi hitro. Pomladne ljubezni. Pomladne ljubezni, ja. Ampak to je pravzaprav tukaj na tej sliki razred, ki je zame že marca meseca, takrat, ko smo bili pod cvetočo češnjo, naredil maturo življenja. Zakaj? Imam to tukaj napisano, spodaj na ovitku, zadnje strani.
Ta razred je pod cvetočo češnjo že leta 95 v mesecu marcu prvi opravil maturo življenja. Stal je ob strani svoji učiteljici, ki so jo preganjali zaradi 10 božjih zapovedi. Torej, to je bilo leta 1995. Ja. To je sedaj navezano na to, kako si sploh kot učitelj še upate jasno izražati torej svojo vero v šolskem sistemu danes. Kaj pa je bilo takrat? Ja, takrat sem jaz pač po učnem načrtu od 3 do 5 ur za sveto pismo, hebrejska književnost, a ne, povedala mogoče nekaj več kot ostali, pa tudi šli smo v bližnjo cerkev, ker smo sosedje z vrtovi v Šiški, in potem smo zapisali tudi 10 božjih zapovedi na tablo, oziroma dijaki, ki so hodili k verouku, so to zapisali. No, in 5 staršev, ki morda niso vedeli, da je to v učnem programu, misleč, da je še vedno čas totalitarizma, a ne, me je dalo na inšpekcijo, ki je bila pri meni, pregledala, kako učim in kaj in tako naprej, kar se mi učitelji strokovno nisem v redu, ne vem kaj. No, tega seveda niso ugotovili. Potem sem bila na komisiji za otrokove pravice, na komisiji za človekove pravice, da učim verouk in ne slovenski jezik, da se ne držim zakona, da je prepovedan verski pouk v šoli. No, in to preganjanje je trajalo menda malo pred Božičem, pa vse do velike noči, ko so med dijaki, ki so se takrat pripravljali prvi na maturo, rekli, zimamo pa tega zadosti. Bomo pa mi napisali, no, kako in kaj učite in kaj v zvezi s tem. In to je tudi bilo pisma bralcem v enem od ljubljanskih časopisov, mislim, da v Delu, no, kjer je povedal, da učim primerno, dobro, da so z mano zadovoljni in da želijo slišati tudi duhovne stvari, ki jih zanimajo, o katerih malo vedo. In da vendar ne nehajo že tisti iz prvega letnika, ne, ker so bili to dijaki, menda iz prvega letnika njihovi starši, tisti fazani so tukaj neki šopirjetniki v tem smislu, so napisali. No, skratka, zato sem rekla, da so takrat zame že naredili maturo življenja. Cel razred, bilo jih je 15 za maturo, takrat se je podpisal in poslal to na časopis. Objavili so pa šele tretjič, ko smo to poslali z odvetnikom. In naslov je bil članka Ni kriva, ne? Ampak ubogi starši, ki so si pritožili, pa ne, nimajo nobenih pravic in tako naprej. No, v tem smislu. Potem se pa končalo, ko so dijake me zagovorili. Ja. In se je razjasnilo vse. Se je razjasnilo, ja. Pa čemu tolikšen strah do Božje besede, do 10 božjih zapovedi. Konec koncev, to so temelji vsake zdrave civilizacije, seveda, vsake zdrave družbe. Čemu takšen strah do tega? Seveda. In se bo to kdaj, mislita, morda, da bo se to kdaj spremenilo, da bo kdaj svet spoznal, ali bo šlo le še globje in globje? Ja, vsaka stvar, gledajte, ko gre najbolj globoko, se enkrat prelomi. In jaz to verjamem, ne? Da se bo to zgodilo. Ne? Skratka, verjamem, da naša mladina v srcu si želi domoljubja, si želi ljubiti domovino, ne samo tista zaljubljenost drug do drugega, a ne? Si želi vedeti, kdo sem, a ne? Da sem Slovenec, da smo lahko ponosni nase, na svojo zgodovino, na svojo literaturo, vse smo vendar obstali pravzaprav zaradi to, ker smo kulturni narod in zaradi našega krščanstva, a ne? Ker so naši dedje in pradedje živeli to krščanstvo. In seveda babice, da ne omenim tukaj Aleksandrinke, a ne, ki so rešile naše primorski del, tisti ob krasu lakote pod fašizmom, ko so bili, a ne, da jih niso gospodarsko uničili. Ne, so odhajale v Aleksandrijo in pustile svoje dojenčke otroke, pošiljale domov denar in tako naprej. Torej, žene so pa veliko molile, ne, to naše. Po eni strani molitev, ne, je tista, ki še rešuje, ne, po drugi strani pa vzgled. Zgled, tako. Vzgled je tisti, ja, a ne.
Tudi s tem, ko pričujete v razredu, ko se dogajajo stvari. Ne? Tako da zdaj morda še čisto tako malce vaj vprašam, ker smo pač tukaj tako tri gospe zbrane. Ta ženski pogled na slovenstvo, to je tudi omenjeno v knjigi. Torej, v kakšnem smislu je to sedaj? Vemo, da ljubezen do torej, svoje lastne države. Ne? Torej, ženske čutimo še posebej to materno v sebi, materinščino kot jezik, kot odnos do družine. Ja. Na kakšen način je potem to podano? Torej, to je pravzaprav, jaz sem pa vzela po gospe Kržičevi, ki je bila zdaj že pokojna predsednica torej Zveze slovenskih univerzitetnih izobraženk. Ne? Zelo lepo je napisala, torej, kako je naša dežela lepa, kako smo res ena najlepših pravzaprav na svetu, kako smo čudežno se obdržali, a ne? In da je pravzaprav eden slovenski narod, eden najkvalitetnejših bil. Vse manj to postaja v Evropi. Ne? Posebno sodeč po Kraševcih, je rekla, ne? In Kraševkah. Ne? Da so med evropskimi etnijami, to je tudi en etnolog raziskoval, bili in morda še tudi so Kraševci najbolj vitalni, inteligentni in ustvarjalni in tudi humani. Torej, tisočletna borba z tistim golim kamnom in torej, fizično jih je utrdila, izklesala v njih žilavost, odpornost, pa seveda v ženah. Ne? Iznajdljivost, spretnost, tako da so se lahko upirali in Italijanom, in Avstrijcem, medgermansko in germansko kulturo. Ne? Odprtost k morju pa jim je dajala širino srca. Ne? Tako so Kraševci in Kraševke, ki so tudi po 20 in več kilometrov na glavi nosile mleko in maslo in ne vem kaj, v rokah prodaja tu trsta, ne? Zaslužili nekaj dinarčkov, da so lahko tudi gospodarsko obstali. Ne? Niso se hoteli poročati s Italijani. Zlahi so rekle, ne? Ne. In tukaj se je ta zavest oblikovala. In to se je ta zavest oblikovala, na Romanjah so hodili daleč tudi tjana. Na Višarje, ne? Torej 200 km daleč in to peš in tako. Torej, krščanstvo so te žene živele in s tem dajale zgled. Tudi možem, ki so mogoče radi kdaj pregledali preveč ufle v kozarc terana. Ne? Tako, ja. In tukaj je ta zadeva, ki je tudi preko knjige, da se tudi tem dijakinjam sporoči. Ja, tako. Kako pomembno vlogo imajo, a ne, same kot matere, da tudi to znajo podeliti naprej, ker je, se strinjamo verjetno v današnji srednji šolah, ni nobenega pouka tudi konec koncev tega, ne? Kakšno vlogo kot mati ima žena, moraš, ženska, žena, tako. Da se s tem pripravlja, ne, na svoje materinstvo. In to še ena cela tema za še eno pogovorno oddajo, tako morda bi na tej točki sedaj zaključili. Torej, jaz se vama iskreno zahvaljujem, da ste prišli k nam v studio, podelili z nami torej tole vrhunsko knjigo Učna ura pod svetočo češnjo, priročnik, ne, tako je. Kupi se ga lahko pri založbi Salve, stane 25 evrov, je tako, naroči se ga lahko tam. Verjamem, skupaj z glasbo. Skupaj z glasbo, tako, skupaj z glasbo. Je tudi lahko prekrasno darilo, sedaj, ko se bližajo že počasi prazniki, se podarite svojim otrokom ali pa vnučkom. Verjamem, da bodo ta semena, ki so tukaj zapisana, obrodila obilo sadov. Na tej poti vam želimo tudi naša televizija obilo Božjega blagoslova in uspeha in res čestitke za vaš trud, za vso vaše delo in še naprej tako pogumno. Hvala lepa. Ja, hvala. Spoštovani gledalci, cenjene gledalke, vam pa hvala za pozornost. Ostanite z nami tudi do prihodnjič. Srečno.